Zdaj pa je čas za vaš najljubši segment, kjer vam jaz povem, da nehite gledati telefon in da greste lahko tudi ven med ljudi. In tukaj je par predlogov, kaj lahko med ljudmi delate. Številka 1. Z ljudmi se lahko pogovarjate. Številka 2. Lahko greste na glasbeni festival Ortofest, ki se odvija v Orto baru in je orto zabaven. Še posebej priporočen dogodek Šnel kurs, kako razložiti babici, da nisem lačen, ki je v resnici koncert skupine Lumberjack. Številka 3. Z ljudmi lahko igrate različne družabne igre. Če ne veste, kje si v Ljubljani, poiščite lokal, dobra poteza. Številka 4. 12. aprila greste lahko na brezplačno predavanje priprava in vzdrževanje pašnika, kjer boste med drugim lahko izvedeli, na kaj je treba biti pozoren pri reji živine na paši, ali pa kako vzdržujemo kakovostno travno rušo in še mnogo, mnogo več. Številka 5. Z bolj športnimi ljudmi greste od 26. do 28. aprila lahko na curling turnir Ljubljana Open 2019 v ledeno dvorano Zalog. To je bilo to. Zdaj pa pojdite ven. Gremo, ven, gremo.